Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji nogometa. Pred nami je drugi polčas v derbiju 6. kroga v prvi MNZ Maribor med Miklavžem in Marjeto. Po prvem delu gostje vodijo z 1-3, sicer so nogometaši Miklavža uspeli priti do prednosti v 3. minuti preko Matije Fekonje za 1-0, na to pa so prejeli kar 3 zadetke. V 12. se med strelce opisal Gorazd Gorinšek, v 20. Gajser, v 21. pa Kovačič. In za ta drugi del bodo morali domači jasno stopiti na plin in dati v višjo predstavo, če bodo želeli do kakšne točke. Sredine igrišča bodo za ta drugi del krenili gostujoči nogometaši, ki ta dvoboj igrajo v svojih tradicionalnih rdečih barvah, na drugi strani pa v prav tako tradicionalni barvi rumeno-črne kombinacije nastopajo nogometaši Miklavža. Takoj že lahko vidimo, da bodo domači stopili više. Žunkovič pravočasno pred Kovačičem. Na koncu za Marjeto. Gajser je krenil, še vedno po cesti Gajser. Gajser je lepo žogo prepustil Gorinšku. Gorinšek je sprožil, v branju je Prinek. Je pa jasno, da bodo morali domači nogometaši paziti na te hitre protinapade Marjete. Še enkrat si lahko po časnem posnetku ogledamo ta protinapad gostov. Lepo je Gajser žogo prepustil Gorinšku, ta pa z levico močno sprožil, a preveč po sredini vrat iz avta. Bo pri gostih sedaj žogo v igro poslal Špehonja. Znova je z avta Špehonja. Kovačič. Gorinšek, mirno, čvrsto Gorinšek in Matija Fekonja v dvoboju. Tokrat uspešnejši Matija Fekonja, preoster Ekart, ki bo za ta čvrst prekršek prijel rumen karton, prvi na tem obračunu. V taboru domačih so za ta drugi polčas storili zamenjavo. V igro je prišel Jernej Jodl, iz igre pa je odšel Pernek, ki v prvem delu ni blestel, kar nekaj težav je imel z ustavljanjem žoge. Dobnik s podajo proti Gajserju, dobro je žogo ocenil Fras, Gajser je pa bil konec koncev uspešnejši, mirno. Znova gostje Kovačič in Matija Fekonja v dvoboju. Prekršek Kovačiča. Prosti strel za Marjeto bo izvedel Gorinšek. Lahko vidimo, da tako eni kot drugi zelo čvrsto igrajo v tem drugem polčasu. Žunkovič na mestu Jodl. Obležal je Žunkovič v tem dvoboju. Še vedno po cesti Gorazd Gorinšek. Lepa samostojna akcija Gorinška. Ekart se je umešal, še vedno Ekart. Ekart strelja brez večje nevarnosti za Prinega. Še enkrat si lahko ogledamo to situacijo. Dobro, pametno je tukaj Gorinšek žogo prepustil Ekartu, ta pa
nenatančen pri zaključku. Fras pametno mimo Francija, še vedno Fras povratno podaja proti Kovačiču, ta si ni uspel zaustaviti te podaje. Petrovič, David Franci, na nje pritisnil Novak, brez prekrška nad vezistom Marjete. Pametno je sedaj Petrovič prepustil žogo izven igrišča, gol out na koncu za Dobnika. Joldič vrača proti Prinegu. Prinek znova mirno proti Joldiču, ta v zvezdno vrsto, kjer ima veliko prostora, sedaj Pohleven. Napaka Pohlevna, prebral je njegovo namero Gajser, še vedno Gajser, preoster Gašper Fekonja. Rumeni karton bo za ta štart prejel centralni branilec domačega moštva. Še enkrat smo lahko videli, kako je dobro Gajser oduzel žogo oziroma prebral namero domačih, Gašper Fekonja pa je vse skupaj razrešil s prekrškom. Izvajalec prostega strela bo Gajser. Gajser strelja, obramba Prinega. Poglejmo še enkrat več ta poizkus, morda nekoliko preveč po sredini vrat, a vseeno dobra reakcija Prinega. Gajser tokrat proti oddaljenejši vratnici, kjer je bil najvišji v skoku Žunkovič, a žoga na koncu ni zadela cilja. Prinek znova na kratko proti Joldiču, lahko vidimo ta poizkus oziroma res dober predložek je bil to Gajserja, Žunkovič pa nenatančen pri zaključku. Gašper Fekonja. Matija Fekonja. Na levi strani ima nekaj prostora Fras, dobro ga je opazil Matija Fekonja, Fras prepušča proti Kovačiču. Uspešnejši od Kovačiča Žunkovič. Dobro, Žunkovič proti Gajserju. Krenil je Gajserju proti napad, zapravil žogo. Sedaj Jodl na levo stran znova proti Frasu. Fras. Matija Fekonja. Podaja prostor proti Kovačiču, še enkrat več je posredoval Žunkovič. Udarec je v prejšnjem dvoboju prejel Nino Franci. Nekaj težav s kolenom, gostujoči nogometaš. Fras proti udarjenejši vratnici, kjer je Novak dovolj hiter, na koncu vendar je žoga v out. Izvajalec slednjega bo Špehonja. Novak proti Jodlu.
Izbija Ekart, ne najbolj učinkovito, vse skupaj pa je mirno razrešil Žunkovič. Nino Franci je iskal Megliča, nesporazum med slednjima nogometašema. Fras znova na levi strani. Jodl, An je takoj pritisnil Meglič, prekršek je storil Jodl. Ekart na desno stran, kjer je Gajser. Matija Fekonja tokrat z dobro obrambno reakcijo. Fras in Nino Franci v dvoboju. Z roko je sodil glavni sodnik Gajser, takoj s prenosom na levo stran, kjer je Kovačič. Še vedno Kovačič v zvezdno vrsto proti Gorinšku, ta vrača proti Špehonji. Petrovič, Novak je pritisnil na Petroviča, ta mirno proti Dobniku. Gorinšek izkušenejši, uspešnejši od Pohlevno v tem dvoboju, podaja proti Megliču, ta je žogo z glavo spustil proti Kovačiču. Vlaga uspešnejši, izbija Vlaga. Ekart lepo proti Gajserju. Izbija Pohleven. Iz avta Gajser proti Ekartu, ta znova vrača Gajserju. Ekart. Jodl, Gajser popravlja napako, preoster pa Matija Fekonja. Ekart v zvezdno vrsto proti Davidu Franciju. Na levi strani se je v napad vključeval Špehonja, umešal se Gradišnik. Nino Franci. Gajser, dobro, sedaj Fras. Fekonja. Kar nekaj čvrstih, močnih dvobojev v tem drugem polčasu. Out na koncu za Marjeto. Rumeni karton bo za prejšnji prekršek, ko je glavni sodnik pustil prednost, sedaj prejel številko 19 David Franci. Out pa bo izvajal Nino Franci. Gajser. Lepo sedaj Gajser, še vedno Gajser. Prekršek nad Gajserjem. Nekaj raztrgane igre sedaj na eni in drugi strani. To zagotovo gre v prid gostom, ki še imajo vedno prednost z prvega polčasa. 3-1 vodi Marjeta. Prosti strel bo sedaj izvedel Ekart na desno stran, kjer je Nino Franci. Lepo sta to odigrala. Nino Franci in Ekart. Ekart spodaja proti oddaljenejši vratnici. Kovačič, nekaj smole za Kovačiča. Prekršek nad Francijem, tokrat preoster Gradišnik. Še enkrat si lahko ogledamo ta trenutek oziroma ta prekršek domačega nogometaša. Prosti strel pa bo še enkrat več za Marjeto izvedel Gorazd Gorinšek. Gorinšek je našel Petroviča, ta pa je sprožil z glavo čez vrata domačega vratarja Prinega. Dober predložek je bil to sedaj Gorazda Gorinška, še enkrat smo lahko to videli v počasnem posnetku. Sedaj tudi zamenjava v taboru domačih, iz igre odhaja številko 7 Nino Novak, v igro pa je prišel številko 13 Žan Hrenič Žugman.
Jodl na levo stran proti Frasu. Ta je videl, kako se je v napad vključil Pohleven. Jodl pa nenatančen pri oddaji žoge. Za Marjeto, izvajalec Nino Franci. Gajser vrača vse nazaj do Dobnika. Dobnik izbija. Srečna žoga na koncu do Ekarta. Žunkovič, Pohleven. Dobro je sedaj posredoval Pohleven. Petrovič močnejši od Žugmana. Žugman. Fras proti Žugmanu. Še vedno Žugman. Ta vrača do Pohlevna. Seveda gostom se nikamor ne mudi, še vedno imajo to željeno prednost. Izvajalec prostega strela Petrovič. Petrovič takoj spodaja proti Gorinšku, ta višji od Joldiča. Meglič, v samostojni akciji Meglič. Še vedno Meglič. Meglič sedaj pametno zadržuje žogo, vlagajo na koncu poslal v avt. Iz avta bo za Marjeto metal Špehonja. Špehonja proti Gorinšku, ta še pravočasno vrača do Špehonje, izbija Joldič. Ekart z velike razdalje z voleja, brez natančnosti. Iz avta Fras. Fras proti Matiji Fekonji, znova Fras. Nenatančen pri oddaji žoge je bil Fras sedaj v tem trenutku. Gajser lepo znova na desno stran, kjer se je v napad vključil Nino Franci, posredoval je Gašper Fekonja. Brez prekrška oziroma prekršek je na koncu dosodil glavni sodnik. Prosti strel pa bo izvedel številko 7 Gajser. Sedaj morajo biti v domači obrambi pozorni na to situacijo. Gajser se na nek način odločil za strel. Na vrata Prinega zadev v živem zidu Frasa. David Franci na levo stran, kjer je Špehonja. Oziroma Žunkovič, še vedno Žunkovič, dovolj spreten, da je priboril kot svoji ekipi. Na izvedbo pa znova odhaja številko 16 Gorazd Gorinšek. Gajser znova na levo stran proti Gorinšku, ta še enkrat s predložkom pred vrata, tokrat najvišji Fras. Gajser še enkrat več na levo stran iskal je Gorinška. Leta je priboril avt in minute tečejo, domači nogometaši pa tudi v tem drugem polčasu še brez kakšne resnejše priložnosti, prave situacije za zadetek. Pametno gostje zadržujejo žogo v svoji posesti. Gorinšek mirno vrača proti Franciju, ta pa vse nazaj do Petroviča. Žunkovič.
Petrovič. Žukovič lepo proti Gorinšku. Izbija Matija Fekonja. Ekart, še vedno Ekart. Dobro se obrnil Ekart sedaj proti Megliču. Še vedno Meglič. Meglič. Obramba domačih, kljub tej prednosti, ki jo imajo gostje, še vedno poizkušajo, želijo doseči ta četrti zadetek, s katerim bi po vsej verjetnosti povsem razrešili dvome o zmagovalcu na tem obračunu. Jodl na levo stran proti Frasu. Matija Fekonja. Predložek pred vrata, kjer je bil Kovačič dobro postavljena. Ni zadev vrat, oziroma mimo vrat je sprožil Kovačič. Še enkrat bomo to situacijo videli v počasnem posnetku. Dober predložek je bil to, a zapravljena priložnost domačih. Zamenjava nova v taboru Miklavža, iz igre številko 11. Gradišnik, v igro pa prihaja Tin Miložič. Fras proti Matiji Fekonji, ta tokrat uspešnejši od Nina Francija, še vedno Matija Fekonja. Povratna podaja proti Žugmanu, mešal se je Špehonja, tokrat je vse skupaj dobro razrešil Gašper Fekonja. Žugman je lepo videl tekajočega Gašperja Fekonjo. Dobniku se vsekakor nikamor ne mudi, pametno sedaj čaka, da nogometaši Miklavža pridejo bliže. Dobnik z visoko podajo proti Kovačiču, ta je dobro ocenil let te žoge. Izjemna podaja na desno, kjer je Kovačič, pravočasno se je obrambo vrnil Gašper Fekonja. Pa igra z roko Kovačiča. V časnem posnetku še enkrat lahko vidimo to akcijo domač oziroma gostov. Kovačič je poizkusil s preigravanjem, pravočasno je dobro posredoval Gašper Fekonja, na koncu pa je žoga v roko zadela Kovačiča. Prosti strel sedaj za domače. Napaka Jodla, še vedno Jodl in Ekart v dvoboju, Jodl uspešnejši, lepo sedaj Miložič v prostor proti Fekonji, pravočasno je zvrat Dobnik. Žukovič je videl prostega Gorinška, se je tako odločil za podajo in bil nenatančen. Sedaj David Franci posredoval Gajser v prostor proti Megliču, Gašper Fekonja na mestu kot za Marjeto. Še enkrat lahko vidimo to dobro podajo Gajserja. Meglič pa se je odločil za strel, a pravočasno v bloku Gašper Fekonja. Rumeni karton je sedaj za ogovarjanje prijel domači vratar Damjan Prinek. Izvajalec kota bo Gorazd Gorinšek, zamenjava tudi v taboru gostov, iz igre odhaja Gajser. V igro pa je prišel Luka Stopinšek.
Ekart. Še vedno posesti Ekart, iskal je Stopinška. Miložič, Žugman prepušča proti Matiji Fekonji. Fras s prenosom na desno stran, lepa podaja Frasa proti Jodlu, ta pa ni uspel ustaviti žoge, še vedno Jodl. Prekršek na koncu Petroviča. Še enkrat si lahko ogledamo to situacijo. Vse kaže, jo je Jodl močno skupil v tej situaciji. Rumen karton je za ta štart prejel Petrovič. Prosti strel bo za domače sedaj izvedel Miložič. Miložič v najvišji skoku. Stopinšek, Fras, še vedno Fras. Fras je iskal na oddaljenejši vratnici Kovačiča. Miložič vlaga, Žukovič najvišji. Do Franci ima sedaj nekaj prostora, sprva se je odločil za podajo proti Megliču. Meglič in Gašper Fekonja v dvoboju. Lepo sedaj Meglič na levo stran, kjer je Špehonja. Špehonja proti Kovačiču. Kovačič in vlaga v dvoboju, vlaga žogo pošilja v avt. Trenutni rezultati na preostalih obračunih. Roho vodi proti koroški zasedbi Radlje z 2-0, Jurovski Dol s 3-1, uspešnejši zaenkrat od Marles Hiš. Medtem se nekaj prostora za protinapad odpira domačim. Lepo je Žugman našel Kovačiča, na koncu pa še enkrat več z dobro reakcijo v obrambi gostov. Špehonja. Duplek Starše dvoboj ekipi zna prvenstvene lestvice, Staršani vodijo z 0-2, Peca vodi proti Pohorju s 3-1, Malečnik pa zaenkrat z minimalno prednostjo proti Pesnici z 2-1. Meglič je pritisnil na Prinega, ta je vse skupaj mirno razrešil in žogo poslal proti Gašperju Fekonji. Jodl na levo stran, kjer je Matija Fekonja. Fras znova proti Matiji Fekonji. Še vedno Matija Fekonja. Odločil se za strel z roba kazenskega prostora in dobra reakcija sedaj Dobnika. Še enkrat več si oglejmo to situacijo. Sijajna samostojna akcija Fekonje. In dobra reakcija vratarja Dobnika. Hitro so kot izvedli domači nogometaši. Kovačič s predložkom. Še en kot bo to za domačine. Sedaj vidimo znova to situacijo. Posredoval Stopinšek.
Predložek proti oddaljenejši vratnici, nekaj sreče sedaj za Dobnika. Žoga se od Frasa vratarju gosta odbila v roke. Stopinšek in Gašper Fekonja v dvoboju. Dobro, sedaj Stopinšek tako je želel zaposliti s podajo prostor Kovačiča. Zamenjava znova v taboru domačih. Iz igre tokrat odhaja številko 3 Pohleven, v igro pa prihaja številko 14 Tadej Tkalec. Prekršek Gašperja Fekonje nad Megličem. Si lahko ogledamo to situacijo. Lepo je preigraval Meglič in znova pametno izsilil prekršek. Izvajalec prostega strela pa Goraz Gorinšek. Seveda gostje ne hitijo. Gorinšek spodaja proti oddaljenejši vratnici, kjer se je odkrival Stopinšek. Iz avta bo sedaj metal Špehonja. Tudi domači zaenkrat ne izgledajo, kot da bi verjeli v preobrat oziroma da lahko pridejo do kakšne točke. Razen strela Matije Fekonje v tem drugem delu, tako kot v prvem, si niso uspeli priigrati velikega števila priložnosti. V igrišču se znova pripravljata dve zamenjavi, ena v taboru domačih, ena v taboru gostov. Pri Marjeti iz igre številko 11 Meglič. Pri domačih pa iz igre številko 4 Ulaga, v igro pa je prišel številko 20 Dario Zimet. Pri gostih pa je na mesto Megliča v igro vstopil Aljoša Poš. Kovačič, še vedno Kovačič. Golaut za vratarja Prinega. Še enkrat si pogledamo to situacijo po časnem posnetku, ko so v taboru gostov zahtevali udarec iz kota. Matija Fekonja na kratko proti Žugmanu, ta je z dvojno podajo iskal znova Matijo Fekonjo. Prednost Šagergič, prekršek Joldiča. Še enkrat si ogledamo to situacijo. Prekršek Joldiča na koncu nad Pošem. Izvajalec prostega strela Ekart, takoj na desno proti Stopinšku. Ta vrača znova proti Ekartu. Žunkovič, Petrovič. Petrovič je na desni strani iskal Stopinška. Matija Fekonja je krenil. Ekart z drsečim štartom ustavlja ta poizkus proti napada Miklavža. Dobro, bomo sedaj videli to posredovanje Ekarta, ki ima nekaj manjših težav s krči sedaj v teh trenutkih.
Fras je iskal Miložiča. Iz avta pometal Nino Franci. Še vedno posesti Poš, vrača proti Stopinšku. Gorinšek vrača proti Petroviču, ta s prenosom na levo, ker je Špehonja, lepo mirno Špehonja do Kovačiča. Še vedno Kovačič v samostojni akciji, prekršek Joldiča. Tokrat pa bo izvajalec tega prostega udarca številko 10, Staš Petrovič. Petrovič ima dober močan udarec. Petrovič tokrat je sprožil čez vrata Prinega. Teče pa že 81. minuta obračuna, na kratko Prinek na desno stran, kjer je Kovačič. Kovačič proti Tkalcu, ta znova vrača proti Kovačiču. Prekršek Ekarta. Jodl. Podal do Zimeta, ta je zapravil žogo. Atraktivno sedaj poizkuša Poš. Kot je priboril napadalec Marjete svoje ekipi zares s atraktivnim preigravanjem. Še enkrat si lahko ogledamo v počasnem posnetku, kako si je Poš žogo dvignil preko Joldiča, ta pa je vse skupaj razrešil z izbijanjem v kot. Gorinšek, Prinek, tokrat ne najbolj posrečeno s to reakcijo. Še vedno posesti Gorinšek. Petrovič, atraktivno Petrovič v samostojni akciji. Sedaj se gostje že na nek način poigravajo, imajo še vedno prednost 2 zadetkov. Po časnem posnetku še enkrat lahko vidimo to priložnost oziroma to situacijo pred domačimi vrati, ko je Žunkovič bil višji od Prinega. Znova pa kot za Marjeto, še enkrat več Gorinšek za vrtinčeno podajo. Znova težave za Prinega, Kovačič. Zelo zavite predložke ima Gorazd Gorinšek, še en takšen je bil v prejšnji situaciji, ko je Prinek z zadnjimi močmi rešil 4. zadetek v svoji mreži. Tokrat pa brez prave moči s tem predložkom strani Gorinška. Prinek takoj nadaljuje z igro. Iskal je Kovačiča, Gorinšek v samostojni akciji. Špehonja uspešnejši od Kovačiča. Špehonja proti Pošu, Poš v prostor do Stopinška. Priložnost za Marjeto, branil je tokrat Prinek. Gorinšek, še vedno Gorinšek, mirno vrača proti Kovačiču. Kovačič v preigravanju. Out za goste sedaj. Še enkrat več si lahko ogledamo prejšnjo priložnost Marjete. Lepo je tukaj Poš zapustil Stopinška. Prinek pa z dobro reakcijo rešuje svoje moštvo z 4. zadetka. Nenatančen pri oddaji žoge pa Fras.
Iz avta bo metal sedaj Nino Franci. Fras najvišji v skoku. Matija Fekonja iskal je Miložiča. Poš, atraktivno Poš. Gašper Fekonja tokrat pozoren. Težave je imel Zimet. Še ena od za Marjeto, teče pa 85. minuta obračuna. Na mestu Petrovič. Iz avta Zimet. Zimet vrača proti Joldiču. Joldič s predložkom. Žunkovič izbija. Stopinšek je prebral namero Frasa. Igra se nadaljuje. Miložič. Še vedno Miložič v posesti. Petrovič s podajo proti Pošu, tale post prsmi do Stopinška. Ekart, še vedno Ekart, Stopinšek, znova Ekart. Ta s podajo na desno stran, kjer je Nino Franci, a nisi uspel zaustaviti te podaje Ekarta. Gorinšek, prekršek je storil Tkalec. Prosti strel za Marjeto bo sedaj, kot vse kaže, izvedel številko 13. Sufi. Sufi je sprožil z velike razdalje, brez nevarnosti za Prinega. Ta znova hitro nadaljuje z obračunom proti Žugmanu. Ekart, najvišji Jodl. Znova Gorinšek. Gorinšek umešal se Tkalec, a zapravil žogo, prekršek. Vendarle Gorinška, teče 88. minuta obračuna. Hitro so prosti streli izvedli domači nogometaši. Matija Fekonja na levi strani. V zvezni vrsti je našel Tkalca, še vedno je Tkalec v posesti. Tkalec, Miložič, Jodl z velike razdalje, dober poizkus Jodla. V prejšnji situaciji jo je v dvoboju s Tkalcem, kot vse kaže, močno skupil Ekart. Mi pa še enkrat oglejmo ta dober strel Jodla z velike razdalje. Vse prej kot enostaven položaj je bil to za domačega kapetana. Poš pritiska na zadnjo vrsto domačih. Obrestoval se je ta pritisk, pametno sedaj Špehonja, mirno vrača proti Petroviču. Gašper Fekonja, Jodl, Miložič, močan v dvoboju z Miložičem in Sufi. Nino Franci v samostojni akciji. Kovačič. Veliko prostora ima na levi strani Matija Fekonja, Francija ni v obrambi, a Tkalec je zapravil žogo. Z isto mero je vrnil iz Sufi, teče pa že 90. minuta.
Prinek z dolgo podajo proti Kovačiču, a vendarle prehitra za slednjega, gol out za Dobnika. Pri gostih ob igrišču še pripravljajo zadnjo zamenjavo na tem obračunu. Petrovič je iskal Gorinška, umešal se je Jodl, Kovačič, Špehonja, pametno Špehonja, Zimet in Jodl v dvojni podaji, Zimet po desni strani proti Kovačiču, še enkrat več pa na mestu Petrovič. Vendarle bo prišlo do te zadnje zamenjave, iz igre odhaja številko 21 Ekart, v igro pa prihaja številko 20 Rok Gorše. Isufi proti Gorinšku, še vedno Gorinšek, Gorinšek v prepovedanem položaju se je znašel Poš. Joldič na levo stran proti Frasu, Fras znova vrača do Joldiča, ta na kratko proti Jodlu. Jodl brez prave ideje tudi v tem drugem delu nogometaši Miklavža. Kovačič, še vedno Kovačič v posesti, v samostojni akciji Kovačič. Kovačič je iskal Stopinška. Gorše na desno stran, kjer je Nino Franci. Gašper Fekonja močnejši v tem dvoboju. Jodl s prenosom na levo stran, kjer se je v napad vključil Miložič. Dovolj hiter Miložič. V obrambo se je pravočasno še vrnil Nino Franci. Iz avta bo žogo v igro poslal Fras. Teče že 93. minuta obračuna. Oziroma kot za domače. Izvajalec pa, kot že rečeno, Fras, tokrat proti bližnji vratnici, kjer je bil Žugman. Nov udarec iz kota bo to za Miklavž. Tokrat proti oddaljenejši vratnici, kjer je bil najvišji v skoku Žugman. Žoga je zgrešila cilj in glavni sodnik je med tem odpiskal konec obračuna derbija tega 6. kroga v prvi MNZ Maribor. Zmage z 1:3 pa se veselijo gostje iz Marjete. Do prednosti v 3. minuti so prišli domačini preko Matije Fekonje z dobrim oziroma z napako v domači obrambi. Na to pa smo videli šov, bi lahko rekli, gostov. V 12. minuti je takole Goraz Gorinšek žogo pospravil prazno mrežo. Na to v 20. minuti Gajser zagotovo najlepšim zadetkom na tem obračunu, sijajen zaključek z levico. Vratar Prinek ni imel veliko možnosti pri tem strelu in še končnih 1:3 pa je v 21. minuti postavil Kovačič. Nova lepa podaja prostor, miren zaključek in kot že rečeno 1:3 na koncu za Marjeto. In ja, tako je Marjeta na lestvici prehitela Miklavž in se pred 7. krogom uvrstila na drugo mesto. Z moje strani je bilo to, kar se tiče tega 6. kroga, vse. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do naslednjič.